Dobar dan, želim se zbranim na prvi novinarski konferenciji po prvi seji vlade po počitnicah, 147. seji vlade Republike Slovenije. Najprej eno obvestilo, vlada bo ob pol dveh nadaljevala z delovnim posvetom na temo proračuna 2012-2013 in bo trajanje novinarske konference temo prilagojeno krajše. Zato je najprej z mano minister za finance, ki bo pri proračunu ob pol dveh imel glavno besedo. Spregovoril bo pa o predlogu zakona o davčnih blagajnah, ki ga vlada na dopoldanskem delu se je potrdila. Minister, izvoli. Torej, ne dopolnil, vlada je obravnavala, potrdila ga bo na dopisni seji, ker je bilo še nekaj sprememb, ki bomo vnesli v ta zakon. Naj povem bistvo, gre za enega od treh ukrepov na strani prihodkov, ki jih predvidevamo za naslednje leto. Prvi je modernizacija informacijskega sistema v davčni upravi Republike Slovenije, kjer pričakujemo precejšen izplen z boljšo informacijsko osnovo. Pričakujemo tudi boljšo, kakovostnejšo informacijo, kje so verjetne davčne utaje, kje je prišlo do neplačila in posledično potem tudi hitrejše in večje izterjave. Tu se obetamo okoli 200 milijonov, ko bo projekt dokončan, 200 milijonov večji javnofinančni priliv. Drugi ukrep so davčne blagajne. Zakon davčnih blagajn smo obravnavali. Pričakujemo, da ga bomo na dopisni seji nomotehnično in z nekaterimi dodatnimi regulacijami, ki se tičejo varstva osebnih podatkov, dopolnili in da bo v nekaj dneh dokončno sprejet. Bistvo tega zakona je, da uvaja transparentnost poslovanja tam, kjer poslujejo gospodarski subjekti z gotovino. Bistvo je, da omogoča zelo jasno informacijo, onemogoča spreminjanje podatkov o poslovanju na teh področjih in bistvo je, da posledično bo privedel do najmanj 45 milijonov dodatnih javnofinančnih prilivov. Če gledamo prakse drugje, opazovali smo zlasti Švedsko in Srbijo, potem lahko rečemo, da bo ta učinek precej večji. Na Švedskem je dosegel 4% pobranega DDV-ja, v Srbiji pa 25%. Se pravi, tu bodo morda učinki večji, vendar ne vemo točno, kako in kolikšen delež utaj na tem področju v slovenskem gospodarstvu je. Večji kot je delež utaj, večji bo potem delež izboljšanja in prispevka tudi tega sektorja javnofinančnim, pač pred javnim financem, končno tudi javnemu sektorju oziroma storitvam, ki jih ta sektor daje našemu prebivalstvu. Kaj je bistvo teh davčnih blagajn? Bistvo je, da blagajna se stoji iz te verjetno digitalizirane že registrske blagajne, ki jo vidimo v trgovinah. Ta mora imeti potem tudi poseben predal za gotovino. In tem blagajnam bo dodan poseben modem, poseben del, ki bo predstavljal registrsko blagajno, to pa registracija delovanja teh blagajn. Mi pričakujemo, da bo večino takih, ki bodo kompatibilna, da se bo lahko ta manjši modem, ta manjša naprava gor na te registrske blagajne oziroma blagajne, s katerimi poslujejo gospodarski subjekti, priključila in na to omogoča tudi stabilno informacijo, kako poteka poslovanje. To je bistvo, potem je sveta modem lahko naprej priključen na posebne banke podatkov v davčni upravi ali v posebnem izvajalcu in na tej osnovi praktično preprečuje poneverjanje in tudi onemogoča morebitno skrivno delovanje, ker so sveda na eni strani inputi, ki se sledijo, se pravi nabave, določeni materiali, na drugi strani outputi, to, kar pač gospodarski subjekti zaračunavajo naročnikom. Pričakuje se, da bodo seveda pod tem, v tej novi regulaciji sektori, ki poslujejo z gotovino, gostinstvo, trgovina na drobno, tudi kmetijstvo, pri čemer je pri kmetijstvu izuzeta tista menjava, kjer kmetje prodajo lastne pridelke. Medtem, ko je pri
usporedni oziroma dodatni dejavnosti na kmetijah, pa omogočeno triletno prehodno obdobje in šele čez tri leta uvedbe blagajn za tisti del, ki ni kmetijski, pa zadeva morda dodatne gospodarske dejavnosti. Pri večjih trgovinskih centrih, ki imajo že sedaj profesionalno kontrolo poslovanja, se tudi predvideva triletno prehodno obdobje ob predpostavki, da je tako ali tako tu težje se izogibati davčnim obveznostim in da obstaja že točna kontrola, da tu ne pričakujemo bistvenega izboljšanja. Pomembno za javnost je, da bo slovenska država subvencionirala nabavo novih tehnologij. Trenutno je ideja do 200 evrov na posamezen modem, se pravi na tisto posamezno dodatno napravo, da bo lahko postala normalna blagajna, digitalna blagajna, tudi davčna blagajna. Bo pa seveda stvar parlamentarne razprave, do kakšne mere bo to šlo, morda bo šlo subvencionirane države še više, se pravi do neke najcenejše možne tehnologije. Pričakujemo, da bodo zavezanci imeli na izbiro, kakšno tehnologijo bodo angažirani in tista najcenejša bo verjetno ciljna za državno subvencijo. Pričakuje se, da bo strošek države za to približno 11 milijonov evrov in bo pokrit prej kot seveda s tem donosom od teh blagajn prej kot v enem letu, že v pol leta. Toliko bi jaz imel za en krajši uvod. Daljši pa predvidevamo jutri, ko se bodo avtori zakona predstavili na posebni tiskovni konferenci na Ministrstvu za finance in kjer bi se lahko potem tudi v posamezne podrobnosti spustili posamezne člene, tako da bo javnost imela dovolj informacij. V redu, hvala ministru za to predstavitev. Zdaj, imate kakšno vprašanje na temo tega zakona? Ne? Ja, izvoli. Morda bi samo še toliko dodal. Tretji ukrep na strani prihodkov je pa razprava, ki mi smo po modanskem delu, prav to je pa razprava o davku na nepremičnine, na nepremično premoženje. Razmere so toliko zaostrene, da je ta davek postaja zopet aktualen. Zakon je napisan in bomo proučili, ali je možno, da bi vendarle pospešeno to, recimo, nov način obdavčenja v Sloveniji uvedli. Izvoli. Na TV Slovenija. Zdaj v bistvu mene zanima, veliko pripomb je bilo glede tega tudi s tem, kaj bo s tistimi, ki izdajo račune na terenu oziroma pobirajo gotovino na terenu, kako bo s tem dostopom do spleta, tudi tam, kjer ga recimo ni. Se glede tega mogoče kaj razmišlja, dela na tem? To je zdaj modaliteta, na kakšen način se račune izdaja in beleži. In kakšne naprave potem to omogoča, ker so lahko tudi v velikosti mobilnega telefona, tako da to bo pol stvar same izvedbe. Se pravi, tisti, ki so izuzeti, trenutno so to kmetje, pa je še, poleg države, je še nekaj drugih, se to vam bodo jutri našteli, kdo vse je izuzeti. Razumem, izuzeti so avtomati, kjer se prodaja blago preko avtomatov, tisto kot če gumi včasih dobite in podobno, ne. Tako da izuzete so potem igre na srečo na avtomatih za igre na srečo. Izuzeti so žetoni v potniškem prometu, vlak, avtobus, na žičnicah, znamke, kolki, kar nekaj tega. Verjetno bo tudi tu v razpravi se pokazalo, da morda bo treba še kaj izuzeti. Tehnologija pa mogoče tudi zelo majhne te naprave, tako da ni nujno, da bi te bili izuzeti. Lidija, imaš ti vprašanje? Ja. Lidija Bakti v Slovenija, v zvezi s posvetom o proračunih. Osnovna informacija, če lahko podate in pa če je danes posvet, kakšni so koraki potem naprej, kdaj bo to nared in pa tudi o davku na nepremičnine, če je danes to tema, če lahko poveste več, prosim. Torej, če rečemo o proračunih, mi pričakujemo, da bo osnovni razrez po politikah sprejet na naslednji seji vlade za leto 12 in 13. Za leto 12 proračun že imamo, vendar je previsok glede na naše javnofinančne zaveze v paktu stabilnosti, zato ga bo treba primerno znižati. Tako da vse predpostavke
bi pa razložili takrat, ko bo sprejet. Na drug teden bo kar zahtevna tiskovna konferenca z vidika ministrstva za finance. Je pa varčevalen, izrazito varčevalen, dokler pač se ne bi recesija toliko poglobila, da bi Evropska unija se odločila zopet reagirati drugače. Primanjkljaj se bo drastično zmanjšal. Ja? Na naših sedanjih načrtih na 3,25 v ožji državi, tako da ne pričakujemo dodatnih večjih tudi v ostalem delu javnih blagajn, tako da bo blizu maastrichtskega kriterija že. Davek na nepremičnine je napisan in zdaj je bilo seveda vprašanje, kdaj in s kakšnim tempom ga uvesti. Tu so bila mnenja deljena. Glede na zaostreno javno finančno situacijo, zlasti signal, ki ga moramo po padcu pokojninske reforme dati trgom, da obladujemo javno finančno ravnotežje, je ta davek postal povsem aktualen tudi v predvolivnem obdobju. Prej pa ni bil tako aktualen v predvolivnem obdobju. Bo pa pomembno je izboljšal položaj lokalnih skupnosti. Ja, v odstotkih bo predstavljeno, je bil pa davek že dlje časa v obravnavi, tako da so te odstotke poznani. Ne? Okay, cilj je en odstotek, potem se pa zmanjšuje za različne, za različne namene in nekje se tudi izuzema, tako da omogoča delovanje. Še zadnje vprašanje za ministra, preden odide nazaj na sejo, ampak na temo blagajn in proračuna. Pod vprašanje, če ste se potem dogovorili, kdaj bo v državnem zboru torej rebalans pa za proračun? Ja, rebalans pričakujemo, da bo do sredine septembra glasovanje. Proračun mora biti sicer je orientacijski rok, vendar je za nas ciljni in mi se ga jemljamo kot pomemben cilj. Je 1. oktober oddano v parlament, že tudi z seveda finančnimi načrti, tudi po postavkah. Osnovni razrez in osnovne usmeritve bi pa morale biti drug teden. Pogajanja z ministrstvi so intenzivna, tudi precej burna, ker je pač za precejšno vrčevanje, kakršnega do sedaj nismo bili vajeni v slovenski modernejši, novejši zgodovini. No pa več o tem naslednji teden. Hvala, minister. Hvala lepa. Zdaj pa vabim ministra za pravosodje Aleša Zalarja, ki bo predstavil sklep vlade oziroma mnenje vlade o kandidatu za člana arbitražnega sodišča. Namreč veste, zakaj gre, ministra, izvoli. Ja, lep pozdrav. Pravzaprav ne bom povedal veliko novega, ker je bilo v zadnjem času veliko povedanega in zapisanega o edinem kandidatu za mesto arbitra v arbitražnem sodišču v postopku med Republiko Slovenijo in Republiko Hrvaško. Vlada je danes v skladu z svojo zakonito dolžnostjo morala odločati o mnenju o dr. Sekolecu kot kandidatu za arbitra in sklenila, in to soglasno, da njegovo kandidaturo podpira, da je primeren kandidat in da je torej sprejela pozitivno mnenje k tej kandidaturi. Dr. Sekolec je kandidaturi priložil obsežen življenjepis. Jaz tu ne bi povzemal, kaj vse je v svoji res impozantni poklicni karieri že dosegel. Zato bi samo strnil ugotovitve vlade, ki jih je vlada tudi zapisala v svojem mnenju, to pa je, da gre po oceni vlade za vrhunskega pravnega strokovnjaka, da kandidat uživa izjemen ugled tako v mednarodni kot domači strokovni javnosti, da je glede na vse zahtevane reference primeren kandidat za opravljanje vloge arbitra in posebej tudi, da izpolnjuje tudi tiste kriterije, ki jih je vlada sama lansko leto določila v smernicah v zvezi s pripravo zagovora pred arbitražnim tribunalom. To pa je, da morajo biti arbitri neodvisni, nepristranski in med drugim to seveda pomeni, da arbiter ne sme biti v nobenem primeru vključen v reševanje tega mejnega vprašanja med Republiko Slovenijo in Hrvaško v kakšni drugi vlogi. Skratka, vladino mnenje je pozitivno, vlada bo zdaj to svoje mnenje posredovala predsedniku republike. Predsednik republike bo po podatkih, ki jih je objavil sodni svet,
v ponedeljek verjetno prejel tudi mnenje sodnega sveta, tako da je bo imel potem vse možnosti, da nadaljuje s postopkom. Predsednik republike je tisti, ki sprejme odločitev o izbiri in se odloči, ali kandidata predlaga državnemu zboru. Za vlado je v tem trenutku pomembno tudi to, da v celoti ostajamo znotraj časovnega načrta v zvezi s tem postopkom, kar pomeni, da če se bo predsednik republike tako odločil, bo državni zbor lahko obravnaval njegov predlog že v septembru. Hvala, minister. Kakšno vprašanje na to temo? Uša Gajner za A kanal. Moje vprašanje je v zvezi z včerajšnjim kongresom. Ne, to pa kot pravosodnega ministra vas sprašujem, kako ocenjujete odločitev, da zaupnice ministrici, ki hkrati vključuje tudi nezaupanje institucij nadzora, kot je Komisija za preprečevanje korupcije, s tem, da bi zdaj rada Katarina Kresal svojo dolžnost dokazala na sodišču, vi kot strankarski kolega pa ste pravosodni minister. Tukaj se vprašanje pojavlja dejansko delovanja pravne države in zagotavljanja te pravne države. Kako komentirate? Jaz sem vam na to vprašanje odgovoril že včeraj. To vprašanje se nanaša na odločanje politične stranke, ne na odločanje vlade. Tu je tiskovna konferenca o odločitvah, ki jih je sprejela vlada in prosim, da uporabite gradivo, ki ga v zvezi s tem že imate. Prej še kakšno vprašanje na temo arbitraže? Ne, lahko samo pod vprašanje na to, ne? Ne, smo rekli, ne. Smo rekli, da ne. Ne. Sami niste vali, da v redu, zdaj pa vabim predsednika vlade Boruta Pahorja, ki vam bo odgovoril na tekoča vprašanja, na katera vam cel mesec ni in se jih je najbrž nabralo cel kup. In kolikor mu bo čas dopuščal, bo, upam, odgovoril na večino od njih, predsednik, izvoli. Dobar dan. Ste me pogrešili vsaj tako, kot sem jaz vas. Uvodoma sem danes začel posvet z ministri in ministricami moje vlade o političnih razmerah v Sloveniji. V času poletnih počitnic je prišlo do odstopa notranje ministrice, kar je še poglobilo politično nestabilnost v državi, kar še ne pomeni začetka politične krize. To politično nestabilnost je potrebno presekati. Danes sem ministrice in ministre vprašal, ali se strinjajo z mojo oceno, da je popolnitev ministerskih položajev in vezava te odločitve državnega zbora na zaupnico, prava odločitev, za katero ne stojim samo jaz, ampak tudi prav vsi moji kolegi in kolegice. Njihovo podporo za tako odločitev sem dobil. Pri tem sem jih opozoril, da nas čaka v primeru zaupnice trdo in garaško delo. Zlasti zato, ker sem povezal morebitno izglasovanje zaupnice vladi z dogovorom strank v nadaljevanju o predčasnih volitvah. V tem smislu razumite cilj vlade, ki jo vodim. Cilj vlade, ki jo vodim, je, da bi z morebitno izglasovano zaupnico v državnem zboru dobila dovolj politične avtoritete in legitimnosti, da bi lahko do predčasnih volitev brez politične krize, torej brez daljšega časa opravilne nesposobnosti vlade, za voljo omejitve pristojnosti, če izgubi zaupanje državnega zbora, prišli do predčasnih volitev, kjer bi se ljudje lahko odločali med različnimi programi in voditelji, ki bi se potegovali za mesto predsednika vlade in članstva v novi slovenski vladi. Tam na začetku kubanske krize je John Kennedy domnevno rekel neko misel, ki sem jo imel stalno pred očmi v zadnjih tednih. Nekaj nemoralnega je takrat dejal svojemu svetovalcu, če človek ravna proti svoji vesti.
Jaz sem, kot veste, tudi kot predsednik vlade prisegal v državnem zboru, da bom po svoji vesti ravnal. Rad bi vam povedal, da je moja odločitev, da vežem imenovanja 5 kandidatov za ministrice in ministre na zaupnico v državnem zboru odločitev po moji vesti. Morda bi bili moji osebni interesi, morda bi bili interesi stranke, ki jo vodim, morda drugačni od tega precej zahtevnega projekta v primeru, da zaupnico dobimo. Ker bi to pomenilo garaško delo brez nobene garancije, da bo tudi primerno ocenjeno in uspešno. Ampak o tem malo kasneje. Za to odločitev sem se po svoji vesti odločil zato, ker mislim, da je to najboljša med možnostmi, ki jih ta trenutek Slovenija ima za to, da se v tej politični jeseni, ne samo v Sloveniji, ampak v celotni Evropski uniji in globalni ekonomiji sploh, najboljše znajde. Pri tem moram takoj povedati, kaj je glavni cilj vlade, če bo zaupnico dobila. Glavni cilj vlade je, da stori vse potrebno, da Slovenija ostane v okviru zdravega jedra evroskupine. Glavni instrument tega cilja pa je železna fiskalna disciplina. To pomeni, da si bomo na eni strani prizadevali za vse parametre, ki govorijo o zadolženosti, bodi si proračunski ali siceršni, znotraj Maastrichtskih dogovorov in pod njimi. To pomeni, da bomo do določene mere, kolikor nam zdaj omogočajo fiskalne možnosti, v primeru krepkejše upočasnitve gospodarske rasti v naših partnericah in za zakasnitve tudi pri nas, do neke mere lahko pripravili nov paket fiskalnih stimulusov, zlasti za izvozni del slovenskega gospodarstva, da pa bomo hkrati ponovili odločitev, ki smo jo sprejeli iznotraj časa hude recesije leta 2009, da bomo pazili na ohranjanje in odpiranje delovnih mest. Ta odločitev se je pokazala kot ena najbolj pomembnih in dobrih odločitev v letu 2009. Medtem, ko so mnoge vlade zmetale veliko denarja v vrečo brez dna v času finančne krize, ker se je zdelo, da je ta plitkejša in kratkoročnejša, in da bolj zadeva nacionalne ekonomije njihov moč, da jo presežejo, kot se je kasneje skazalo, se Slovenija za to ni odločila, je pa poskrbela, da je veliko več ljudi obdržalo delovno mesto, ker smo stimulirali delodajalce in s tem ohranili socialno varnost velike večine ljudi. Res je tudi, da smo skoraj za polovico povečali obseg socialnih transferjev in s tem sploh zadržali socialno povezanost družbe. In da kasneje ne pozabim, gospe in gospodje, za uspeh te vlade šteje. In danes se kaže, da je to uspeh, ki ga želijo doseči tudi druge, morda bolj tekmovalne ekonomije od naše. Da so neenakosti, socialne neenakosti v Sloveniji bistveno manjše kot v primerljivih državah. To sicer večina naših ljudi šteje kot samoumevno, vendar je bilo plod politike te vlade. Jaz sem na ta rezultat ponosen, vem pa, in tukaj moram biti iskren z vami in z javnostjo, da dolgoročno tako visoke socialne povezanosti ni mogoče zdržati brez vzvodov povečane konkurenčnosti. In tukaj bo potrebno najti v primeru zaupnice, ki jo bomo deležni nekako v drugi polovici septembra, če se bodo tako odločili poslanci in poslanke državnega zbora, eno najtežjih opravil vlade. Torej, cilj vlade, ki jo vodim, je, da bi prišli do dogovora stranko predčasnih volitev za ustrezno pravno podlago brez poglobitve politične krize, z delom vlade do takrat s polnimi pristojnostmi in s tem tudi za njeno polno kapaciteto, da se odziva tako na domače,
gospodarske, socialne, politične in druge razmere, kot na razmere v globalni ekonomiji. To bi bilo za Slovenijo dobro. Naj še enkrat rečem, to odločitev sem sprejel po moji vesti, kot mi nalaga odgovornost predsednika vlade. In vesel sem, da so enako storili tudi moji sodelavci v vladi. Poslanki in poslance v državnem zboru pred glasovanjem o zaupnici ne nameravam prepričevati, da zaupnico izrečejo. Če menijo, da so moji argumenti, ki jih bom predstavil državnemu zboru pred glasovanjem, ustrezni in da bolj ali manj odgovarjajo na potrebe slovenske države in njenih ljudi, potem naj po njihovi vesti to zaupnico tudi podpro. Če pa menijo, da je to napačna odločitev, naj zaupnice ne podprejo. Slovenska vlada namreč ta hip deluje kot manjšinska vlada in lahko določene večinoma nepopularne ukrepe, da bi dosegli cilje, o katerih sem prej govoril, doseže samo v pogojih podpore v državnem zboru. Če poslanke in poslanci načeloma ne bodo želeli podpirati zlasti ne v luči prihajajočih volitev, nepopularnih ukrepov, jaz se jih pa ne bom otepal, šel bom z njimi tako, kot bom menil, da so potrebni, tako kot sem bil šel zdaj, do zdaj. Potem naj vlade ne podpro samo zato, da bo Slovenija ostala politično stabilna, ne bo pa izpolnjevala obveznosti iz pakta Euro Plus in drugih obveznosti, ki nas bi, pravim, prosim tega ne pozabite, to vas izjemoma prosim zapisati v vaših komentarjih in poročilih, glavnega cilja slovenske vlade in to je, da ostanemo v zdravem jedru evroskupine. Vsak premik na obrobje tega zdravega jedra ali pa zdrs čez v skupino držav, ki imajo probleme in so deležne pomoči, bi bilo za Slovenijo dolgoročno zelo slabo. Kratkoročno pa nerešljivo. Razen seveda s pomočjo drugih držav, kar bi pomenilo, da nismo več gospodari svoje usode. Mislim, da smo se odločili prav in pravim še enkrat odločili smo se po svoji vesti. Pri tem smo imeli pred očmi to, kar je po našem mnenju dobro za državo in njene ljudi, v celoti pa prepuščamo odločitev o tem, ali je to mnenje tudi poslank in poslancev državnega zbora, njim, ne da bi jih v to skušali prepričati. Če in kolikor me bodo posamezne poslanske skupine povabile na razgovor, da jim morda jasneje izpovem načrt vlade, ki ga bi imela za morda slabega pol leta do predčasnih volitev, potem bom to rade volje storil. Vendar zgolj na njihovo pobudo. Ne bi rad dodajal vtisa našim ljudem, da si želi ta vlada opravljati delo eno samo minuto več, kot ima za to potreben mandat državnega zbora. Mi vemo, da vlada ne uživa velikega zaupanja med ljudmi in tukaj si nismo zelo daleč od večine vlad v, recimo temu, moderni mednarodni skupnosti, ki pripadamo. Tudi tiste vlade, ki so na začetku krize uživale večjo podporo, so jo danes začele izgubljati. Namreč, za razliko od pričakovanj, da bomo priče v drugi polovici leta 2011 hitremu okrevanju so se zdaj te napovedi izkazale kot preuranjene. Ohlaja se nemško gospodarstvo in stagnira francosko. Jaz sem se pogovarjal z domačimi in tujimi strokovnjaki in večina meni, da se bo morda celo mogoče izogniti recesiji. Vendar pa bo okrevanje, torej predvsem višina gospodarske rasti in možnost za višjo stopnjo zaposlenosti, bistveno šipkejša, kot smo si to želeli in predvidevali na začetku tega leta. Naj tudi povem, da naj poslanke in poslanci, ki bodo odločali o zaupnici,
dopolnjenemu ministerskemu kabinetu ne dvomijo v mojo napoved, da bom kot predsednik vlade in osebno ne dvomim v moje sodelavce, predlagal prav vse tiste ukrepe, večinoma nepopularne, ki so potrebni za to, da Slovenija ostane v zdravem jedru evroskupine. Za razliko od nekaterih, ki menijo, da je mogoče dolgoročno zdržati to stanje v politiki, gospodarstvu in sociali v zahodnih hemisferi, mislim, da dolgo časa tega ni mogoče zdržati in da bo morala Evroskupina in Evropska unija z nekaterimi bistveno bolj pogumnimi potezami presekati to politično impotentnost, ki ji do zdaj onemogoča, da bi uspešno reševala zlasti fiskalne probleme. Zato sem bil pred časom, kot veste, tudi zapisal, da pričakujem, morda prej, kot je kdorkoli mislil, in to bom povedal tudi kanclerki Merklovi, da bo prišlo do točke, ko se bo potrebno odločiti, ali želimo učinkovitejšo in uspešnejšo evroskupino in ne nazadnje tudi Evropsko unijo in bomo zato pripravljeni tvegati še dodaten del suverenosti, ki nam je bila glede tega dana, tukaj mislim na fiskalne politike in davčno politiko, ali pa bomo nazadovali, ker preprosto v takih okoliščinah politična infrastruktura odločena, to vam pa govorim tudi kot poznavalec, ne omogoča hitrega, učinkovitega in uspešnega odziva Evroskupine in Evropske unije na razmere na finančnih trgih. Zavedajoč vsega tega, se torej pripravljam na september, zelo miren, brez strahu, kaj utegne prinesti, glede moje usode in usode vlade, ta mesec, ukolikor mi bo meni in mojemu kabinetu izglasovana zaupnica, naj nihče, tisti, ki nas podpira in tisti, ki nas ne dvomi, da bomo delali zavzeto, predano in v korist blaginje naših ljudi, po naši presoji. Da se bomo, tudi zato, ker smo manjšinska vlada, bolj pospešeno in bolj zavzeto pogovarjali prav vsemi poslanskimi skupinami, zlasti o najpomembnejših predlogih zakonov, ki jih bomo ob dialogu s socialnimi partnerji poslali v državni zbor. Vendar pa, da zaradi tega, ker smo manjšinska vlada in ker bi lahko nepopularni ukrepi padli v državnem zboru zaradi prihajajočih volitev, ne bomo popuščali pri tem, da bodo ukrepi taki, kot presojamo, da morajo biti. Zato še enkrat pravim vam, javnosti, predvsem pa poslankam in poslancem državnega zbora, ki bodo v kratkem, domnevam v začetku septembra, dobili predlog petih kandidatk in kandidatov za ministrice in ministre v mojem kabinetu, glasujte po svoji vesti. Če menite, da lahko zaupnica pripomore k temu, da vlada s polnimi pooblastili približno pol leta do predčasnih volitev dobro opravi svojo nalogo in da je to bolje, kot da pride do politične krize, kjer vlada, ki zaupnice ne bi dobila, izgubi pristojnosti, da se lahko promptno in s polnimi pljuči odzove na izzive domačega, gospodarskega, političnega in socialnega okolja ter mednarodnih razmer, potem ne ravnajo tako, kot jim nalaga vest. Jaz sem prepričan, da Slovenija zmore preiti te izzive, ki so pred nami, ne da bi bil gospodar postopka v državnem zboru, ker nisem predsednik državnega zbora, ampak predsednik vlade, si ne upam in ne dovolim napovedati razvoja dogodkov v septembru, dovolim pa si izraziti željo kot predsednik vlade. Glede na napoved predsednika državnega zbora, da bo odstopil s 1. septembrom, si dovolim misliti, da glede na doslej opravljene pogovore
lahko v zelo kratkem času, morda še na isti seji, državni zbor dobi novega predsednika. Vendar, kot rečeno, to lahko izrazim le kot željo. Stvar državnega zbora kot suverene veje oblasti je, da opravi s tem izzivom. Če bi bilo temu tako, je to dobra popotnica za to, da se državni zbor pripravi na sejo o rebalansu proračuna. Jaz mislim, da bo večina poslank in poslancev ugotovila, da je ta rebalans ne samo zaradi neuspele pokojninske reforme, ampak tudi zaradi dodatno zaostrenih razmer v finančnih okoljih, ki jim pripadamo, da je potreben in da bo dobil podporo. Če take podpore ne bo dobil, moram tukaj povedati, da je z vidika tako imenovane železne fiskalne discipline, to sicer dobrodošlo, ker bi to pomenilo, da bo država porabila še bistveno manj denarja, kot ga bi sicer z rebalansom, vendar za pomembno pripombo. Porabila ga bo samo za najosnovnejše potrebe, zato ga bo porabila manj. Oduzeta pa bo možnost, da bo vlada in državni zbor upravljal s tistim delom proračuna, ki omogoča ekonomsko upravljanje. Mislim, da bi bilo koristno, če bi bil rebalans državnega proračuna sprejet. To bi sporočilo mednarodnim finančnim trgom, mednarodnim finančnim institucijam, da je Slovenija sposobna regulirati na svoje probleme in da navkljub temu, da ima manjšinsko vlado, kar ni edini primer v Evropski uniji, lahko sprejema tako pomembne akte. Drugič ali tretjič, pričakujem, da bo kmalu zatem glasovanje o zaupnici. V svojem govoru bom poudaril glavne naloge, ki bi si jih zadala vlada v polni sestavi, če bo zaupnico dobila. Naj še enkrat povem, ker se mi zdi prav, da o tem cilju razmislijo vsi, ki bodo odločali o tem in tisti, ki bodo to odločitev spremljali. Glavni cilj vlade Republike Slovenije je in bo sprejeti vse potrebne ukrepe, da do izvolitve nove vlade izpolnimo pogoje, da Slovenija ostane v zdravem jedru evroskupine, to pa pomeni najprej predvsem železno fiskalno disciplino. Ker bo prišlo do upočasnjene gospodarske rasti, predvidoma v evroconi in v Evropski uniji, morda se bomo izognili recesiji, bo to pomenilo, da bo treba zelo skrbno paziti na delovna mesta, hkrati pa povečati konkurenco. Zato naj sklenem moj uvod, naj ne bo nobenega dvoma. Tudi če manjšinska vlada dobi zaupnico, bo predlagala državnemu zboru prav vse tiste ukrepe, brez slehernih kompromisov, razen tistih, ki bi bili dogovorjeni s socialnimi partnerji in strankami v državnem zboru in bi bili še vedno sprejemljivi za to, da dosežemo za temi kompromisi želene cilje, da bo brez odlašanja in dvomov take predloge tudi predlagala. Morda se bo kdo, ki jim bo oporekel, odločil, da jih bo znova dal na referendum. To bo samo še bolj izkristaliziralo problem, ki ga je moja vlada imela v zadnjih 3 letih. Da je poskušala urediti nekatera vprašanja, s katerimi ljudje niso bili zadovoljni. Da pa, ko je to storila, ljudje sprememb niso sprejeli. Ne gre samo za pokojninsko reformo. Mislim, da se premalo govori o zavrnitvi zakona o preprečevanju dela na črno. Četrtina ljudi, ki je glasovala sicer za pokojninsko podporo, je zavrnila zakon o preprečevanju dela na črno. To je zelo zgovorno. Ljudje očitno ne zaupajo, da bi prišlo do takega ureditve, do take ureditve družbenega in gospodarskega ustroja, da bi se dalo brez tega, da bi dajali delo na črno ali pa sprejemali delo na črno, primerno živeti. In na koncu, nekaj, kar sleherni politični voditelj ne reče, če ne čuti skrajne potrebe. Državljanke in državljani imamo 2 možnosti. Ali zato, da ohranimo sedanji standard,
in ga morda celo izboljšamo. Ustvarimo več, zato bomo morali biti bolj konkurenčni v globalni ekonomiji in bomo morali sprejeti nekatere ukrepe, vključno za zmanjšanjem stroškov države, kar pomeni poseg v javni sektor, zlasti v ožji del državne uprave, med drugim, ali pa bomo morali znižati življenjski standard, seveda primerno socialnim razmerom posameznih socialnih skupin. Zadolževanje pa ne pride v poštev. Politična naloga je, da se Slovenija ne zadolži tako, da bi to vzelo suverenost nad njenimi odločitvami o politični, gospodarski, socialni in drugi prihodnosti. Kot se to zgodilo nekaterim drugim državam, ki so zašli v dolžniško krizo. Nekaj vprašanj bom vzel z vaše strani. Mislim, da sem povedal prav vse, kar je ta hip mogoče povedati in vem. So tudi vprašanja, na katera ne znam odgovoriti, ker jih ta hip še rešujem z svojimi kolegi in svetovalci in bom na nje brez ovinkarjenja odgovoril ali pa vam sporočil, takoj, ko bom na nje vedel odgovor. Postanje bil prvi. Štiri stranke nekako najavile, da vas ne bodo podprle v državnem zboru. Dejali ste, da poslancev ne boste osebno prepričevali. Na kakšen način torej lahko spremenite situacijo? Zdaj imate večino glasov proti sebi in ali ni nekoliko naivno, če sem vas prav razumel, da bi z govorom prepričali poslance, da vas podprejo? Ali vam lahko povem neko kratko zgodbo, ne, da se ne ustraši, če omenjam zgodbo, ki vam bo razložila med drugim, to ni edini razlog, ampak enega od razlogov, da sem se po svoji vesti odločil tako, kot sem se. Pred časom sem govoril z predsednikom ene od evropskih vlad, ki je bil odstopil zaradi nagrmadenih finančnih, gospodarskih in socialnih problemov. Dejal mi je nekaj, kar mi še danes zveni v ušesih. V času, ko sem prepričeval svojo državo, da je dobro, da kljub nepopularnosti svoje vlade poskušam narediti vse za to, da se izvlečemo iz krize, sem doživljal nenehne pozive k odstopu. To sem razumel. Ko sem bil odstopil, sem doživljal hude kritike, da sem pustil svojo deželo in njene ljudi na cedilu. Tudi to sem razumel. Vendar nisem razumel in me je prizadelo, da so eno in drugo rekli isti ljudje. Ne vam torej odgovorim. Poslanki in poslancev ne nameravam prepričevati, da me podpro. To ne storijo potem, ko bodo slišali moj uvod in potrebne eksplikacije, bodi si na zasedanju državnega zbora, ali pred poslansko skupino, če bodo tja povabili, zato ker mislim, da je prav, da se odločijo tako, kot sami čutijo, da je prav za ljudi, ki jih predstavljajo. In jaz bom njihovo odločitev sprejel. Če se bodo odločili, da vlada nima zaupnice v državnem zboru, sem tako sklenil svojo odgovornost za vodene države. Ne vam še enkrat povem, trudil sem se po svojih najboljših močeh, nisem storil vsega brez napak, kot sem danes rekel mojim kolegom, ne brez tega, da bi bila kakšna odločitev lahko sprejeta prej, to da storili smo tudi veliko odločitev, ki so prispeli k temu, da Slovenija strukturno pričakuje morda ohlajanje evropskega in svetovnega gospodarstva bolj pripravljena, kot ga je leta 2008. Seveda nas skrbi dolg. Zato sem tudi prej rekel, zame je bilo vprašanje socialne neenakosti ali enakosti, kot želite, zelo pomembno. In nekaj časa sem bil zelo kritiziran v domači javnosti, da dajem temu pretirano mero pozornosti. Poglejte, kaj se dogaja v državah, ki so sicer po znakih konkurenčnosti in drugih kazalcih razvoja uspešnejše od Slovenije. Prišlo je preprosto do pravih ljudskih uporov proti razlikam, ki jih ne jemljajo kot legitimne.
Sloveniji se to zaenkrat ni zgodilo. Kar ne rečem, da je mogoče to razumeti kot vodilo, da je mogoče vzdrževati visoko socialno povezanost brez potrebnih posegov v tisto, čemu imenujemo povečanje konkurenčnosti. Ker če ne bomo več ustvarili, kot sem rekel, in če ne želimo iti v zadolženost, ki bi nas pogubila, potem pač moram še enkrat ponoviti. Ne bo druge poti, kot znižati standard našega prebivalstva, življenjski standard. Seveda primerno njihovemu socialnemu položaju. Tistim, ki so siromašnejši manj in tisti, ki so bogatejši bolj. Ampak, kot vam rečem, malo političnih voditeljev premore ta pogum, če želite, da to reče brez dlake na jeziku. Jaz to rečem, ker je potrebno biti iskren v tem trenutku. Jaz mislim, da Slovenija lahko napreduje, da lahko ustvari več, da lahko s časom, a ne tako hitro, kot smo mislili pred recesijo 2008, izboljšuje tudi v prihodnji življenjski standard. Vendar so zato potrebne nekatere spremembe. Nekatere spremembe so ali politiki v državnem zboru, ali ljudje na referendumu zavrnili. Brez takih sprememb dvig življenjskega standarda ni mogoč. Ne rečem, da je bilo vse, kar je bilo predlagano, suho zlato. Ne rečem, da je vedno vsaka sprememba suho zlato sama po sebi. Vendar pa pomeni ohranjanje statusa quo, kar pomeni zavračanje reform, že zdrsna vzdol. In še nekaj bi rad rekel. Ta čas do glasovanja za upnici bo za državni zbor in za javnost. Zlasti zato, ker sem bil napovedal, da si vlada ne želi, da bi v teh okoliščinah vladala do izteka mandata, ampak si želi, da bi prišlo med strankami v državnem zboru do dogovora o predčasnih volitvah, o primernem času, da bi lahko prišlo do izvolitve novega vodstva političnega, brez politične krize. Mislim, da je to dovolj veliko zagotovilo, da začnemo vsi nekoliko bolj intenzivno razmišljati o alternativah. Ali obstoji reformni politiki, ki sem jo ne samo zagovarjal, ampak tudi deloma, koliko je bilo v moji moči uveljavljeno v teh treh letih, ali temu obstoji alternativa in kakšna? Ko bodo ljudje različnih prepričanj in strankarskih opredelitev zagovarjali dvig življenjskega standarda in obljubljali ljudem, da se jim to lahko obeta brez sprememb, tudi sprememb, ki se tičejo posameznikov in skupin, bodo po mojem mnenju javno zavajali. In na javnosti bo, da bo to sprejela ali ne. Zato vam pravim, moja vlada je v teh treh letih in to bo storila tudi po morebitni izglasovanji zaupnici, nadaljevala s politiko reform. Verjamem v to, da je to edini način, da Slovenija ostane v tistem, kar pravim, zdravo jedro eurocone in ne nazadnje tisto, kar utegne biti v prihodnosti. O tem ne bi danes govoril na široko. Kor Evropske unije. Jaz sem namreč pripričan bolj kot poznavalec, kot politik, da bo prej ali slej prišlo do trenutka, ko bo Evropska unija morala spoznati, da morajo države članice tvegati, da se odrečejo delu suverenosti, ki jim je ostala, na fiskalnem področju in na davčnem področju, da bodo to prenesle na skupne organe eurocone ali Evropske unije, da bodo nekatere to sprejele, druge pa zavrnile. Slovenija mora biti, po mojem mnenju, na strani tistih, ki bodo to odločitev sprejele. Če to pomeni Združene države Evrope, ali ne, se zdaj ne bi želel izrekati. Toda to je bila vedno moja opredelitev, da bo prej ali slej prišlo do trenutka, ko bo Evropska unija prerasla v Združene države Evrope, ali pa se bo nagnila nazaj v zgodovino z vsemi posledicami, ki jih to prinaša. To vam pa moram reči. In zdaj se izkazuje, da bo do tega prišlo prej kot slej. Prej, ne slej. Naprej. Marko. Ja, v Sloveniji je šlo to dobro, pač
kadar so drugi pazili na nas. Ampak vprašanje je, vaš finančni minister pač noče komentirati teh zadev. Zanima me čisto, kako ocenjujete sedanje stanje, pač obravnavali ste izvajanje proračuna, kje je Slovenija. Pa ves čas se postavlja tako na eni strani, da moramo ostati v zlati sredini, ne? Ampak zelo blizu je pa zdrs med pač Grčijo, Portugalsko pa podobno. Ne? Tako da zanima me čisto vaše mnenje, kje smo zdaj. Pa tudi glede na to, da se nam obeta morda še ena recesija, morda počasnejša rast, smo spet pri vašem finančnem ministru, ki tega pač noče komentirati, ne, da je ves čas obljubljal, da Slovenija bo pa rasla dvakrat hitreje, kadar se bo vse začelo in da bo vse cool. Pač zdaj vidimo rezultate, da ne rastemo dvakrat hitreje, torej ki se je zalomilo. In zdaj tako del tega je še vprašanje, po čemu je Slovenija zdaj boljš pripravljena na morebitno recesijo, kot je bila pač prejšnjič? Najprej glede prvega vprašanja. Kot veste, smo imeli z mnenji ministrov in ministric prakso ves čas. Od začetka mojih pogovorov z njimi, da bi postali to, in ves čas njihovega upravne dolžnosti prakso, da so povedali svoja stališča tako, kot so jih videli. In jaz sem si imel pravico, da sem kakšenkrat imel drugačno mnenje. In kot veste, že na začetku mandata nisem delil mnenja finančnega ministra, da bo recesija trajala kratek čas in da bo okrevanje hitro. Ne vem, če se tega spomnite, ampak če boste pogledali vašo dokumentacijo za nazaj, boste to moje opozorilo ministru Križaniču videli. Videli boste tudi, da sem večkrat dejal njemu stokrat, vam pa nekajkrat, da je njegova glavna naloga bedeti nad primankljajem, proračunskim in dolgom. Da ni nobene pomembnejše naloge ta hit. Imajo drugi ministri nalogo, da znotraj mogočih sredstev s prerazporeditvami najdejo prave prioritete svojih ministrstv. Njegova naloga je pa, da z fiskalnim pravilom zakoliči zgornjo mejo, preko katere ne bomo šli. In Slovenija je bila, še predno sta se Sarkozy in Merklova dogovorila za tako imenovano zlato pravilo, je Slovenija šla v fiskalno pravilo. Tako da mi s tem nimamo težav. Glejte, tudi sicer naš javni dolg ni tako kritičen kot v državah, ki jih omenite. Daleč od tega, dinamika rasti javnega dolga je problem. In jaz se moram tega zavedati. Če noče reči nihče drug, potem moram jaz to reči iskreno na glas. Dinamika je problem. Dinamika je taka zato, ker smo investirali zelo veliko v socialno povezanost. Investirali smo tudi veliko v razvoj in znanost, vendar je obrat denarja tam, da se pokažejo rezultati bistveno daljši kot pri marsikateri drugi investiciji. Imeli smo velike probleme z enim od sektorov, to je gradbeništvo, in poskušamo sanirati to. Drugače pa vam moram reči, da je Slovenija v procesu okrevanja. Tako glede zaposlenosti, oziroma nezaposlenosti, kot želite, upoštevaje sezonska gibanja seveda, kot glede gospodarske rasti. Vendar pa moram biti realen. Moram ugotoviti, da ni celih 1% gospodarska rast v zadnjem kvartalu v Nemčiji, da ni celih nič gospodarske stagnacije v Franciji, ob vseh problemih, ki jih ima Italija. In Avstrija, ki je zelo vezana na germanski gospodarski prostor, to so 4 najpomembnejše zunanje trgovinske partnerice Slovenije, da bo z zamikom prišlo do poslabšanja razmer tudi pri nas. In na to se bomo pripravili. Jaz sem danes pooblastil ministra Gasparija, da oživi delo krizne skupine ministrov. Ne pravim, da zato, ker menim, da je recesija neizogibna, menim, da je izogibna ob določenih pogojih. Kot vidite, se je po prvih dneh avgusta, ko je bilo na svetovnih borzah zelo nemirno in povsem nepredvidljivo, zdaj stanje nekoliko stabiliziralo. Prav tako se je nekoliko povečal gospodarski optimizem v glavnih državah slovenskih izvoznicah, oziroma državah, v kateri izvažamo. Tako da si obetam, da bo slovenska gospodarska rast v porastu, vendar ne tako hitra tudi, kot smo si mi želeli. Tako da, to je odgovor na prvo vprašanje. Glede druga vprašanja, ste spraševali o
Ne, neko, drugo vprašanje ste postavili, ki se mi je zdelo zelo relevantno. Mislim, da je šlo za vprašanje. Tako je. Glejte, padec pokojninske reforme ni samo pomenil, da je bil pribitek na ceno nad nemško obveznico višji kot pred padcem pokojninske reforme. Hočem reči, cena denarja za zadolževanje za Slovenijo zaradi padca pokojninske reforme postala višja. Vendar pa bi z ukrepi, kot je rebalans in drugimi, lahko znova prepričali ustrezne finančne institucije, ki skrbijo za to, da se cena denarja giblje navzdol ali navzgor za zadolževanje, prepričali, da je Slovenija reformno sposobna država in da obvlada svoje stroške. Zato vam pravim, da padec pokojninske reforme ni bil edini problem. Mi smo poskušali, gospe in gospodje, roko na srce, urediti tudi vprašanje trga dela, trga malega dela in dela na črno. In ljudje so zavrnili obe potrebni spremembi, ki bi urejale te dve področje. Jaz se bom z novo ministrico ali ministrom za javno upravo dogovoril. Malo prej sem govoril o tem z direktorjem Urada za makroekonomske analize in razvoj in ga prosil za absolutno pomoč, prijateljsko in strokovno, potrudil, da bomo naredili v javnem sektorju vse tisto, kar je potrebno za to, da javni sektor ostaja kvaliteten servis države, vendar da postane cenejši servis države, ker je drugače preveliko breme za gospodarstvo. Vendar, če boste danes pisali o tem, da so ti ukrepi potrebni, potem morate ohraniti to mnenje tudi takrat, ko bodo sindikati in drugi prepričevali, da so to nepotrebni ukrepi. Ker problem tega je, da na koncu zaradi splošne atmosfere v državi, ki pa ni bistveno odstopajoča od drugih, mislim tukaj na atmosfero nezaupanja v prihodnost in premajhno vero v naš uspeh, jaz se temu ne odrekam, zaradi tega referendumi običajno niso uspešni. Tako da je to odgovor na vaše vprašanje. Zavedam se realnosti in samo pod pogojem, da bomo zelo surovo, seveda s potrebno subtilnostjo pri socialnem in političnem dialogu, odgovorili na dileme, bomo uspeli. To zdaj moram poudariti, če toliko bolj, kot sem to storil v preteklih mesecih in letih. Prosim. Tanja. Za ministersko ekipo rekli ste, da bo 5 imen v začetku septembra že v državnem zboru, torej kako potekajo ta pogajanja, nič še niste povedali, koliko je težav, recimo z iskanjem kredibilnih kandidatov. In ko ste govorili v primeru zaupnice o predčasnih volitvah, dogovoru strank, ali govorite o zakonitvi datuma volitev, ali sta to maj, juni opciji? Prej. Ali že prej? Hvala. Mislim, da je potrebno slovenski javnosti, pa tudi državnemu zboru, če bo izglasoval nadaljne delo manjšinske vlade, dati zagotovilo, da to trdo in garaško delo, ki čaka vse skupaj, nas kot manjšinsko vlado in njih kot državni zbor, v katerem več kot polovica, bistveno več kot polovica poslank in poslancev, sicer dela vlade ne podpira, oziroma vlade kot take ne podpira, da bo podprla vsaj najbolj kričeče potrebne ukrepe. Če poslanke in poslanci, vsak izmed njih posebej, danes potihe meni, da bi sicer podprl vlado pri zaupnici, ne bo pa podprl njenih ukrepov, potem naj tega ne stori. Potem naj tega ne stori. To ne bi bilo iskreno. Jaz sem iskren, kolikor je mogoče. Pričakujem enako iskrenost poslank in poslancev. Jaz sem pripravljen delati, se odrekati, moji kolegi so pripravljeni žrtvovati ves razpoložljiv čas za to, da ženemo stvari naprej. Do predčasnih volitev, brez politične krize, ko bi se izvedle predčasne volitve. Kar se načina izvedel predčasnih volitev tiče, se seveda tukaj posvetujemo tako z politiki znotraj koalicije, znotraj opozicije,
pa tudi za pravniki. In vem, da obstoji tukaj nekaj dvomov. Še najbližje sem kljub vsemu, vendar je treba to preveriti v strokovni in politični javnosti. Ustavnemu zakonu, ki bi določal dve stvari. Na eni strani bi določal fiksen datum volitev v državni zbor vsaka 4 leta. Predvidoma v drugi polovici maja. Zakaj? Zato, ker je po dolgoletnih izkušnjah oblikovanja 8 oziroma 9 dosedanjih slovenskih vlad, oblikovanje vlade precej dolgotrajno, glede na določila ustave in zakona o vladi, in terja potem, ko je vlada izvoljena, vi veste, da je, toliko se spomnim, predsednik Janša potreboval 2 meseca, da je sestavil vlado in dobil zanjo podporo. Prav toliko časa sem potreboval jaz. Kot veste, je predsednik Drnovšek leta, mislim, da 2000, potreboval precej časa, še več, kaj je potreboval leta 96. Vse to so izkušnje, zaradi katerih predlagam osebno v pogovoru za strokovnjaki, ki sem jih opravil pred in med poletjem, da bi bilo dobro, če bi določili fiksen datum volitev v državni zbor sicer. V istem ustavnem zakonu pa je bila prehodna določba, ki bi rekla, da v tem mandatnem obdobju opravimo volitve v mesecu, za katerega bi dosegli konsenz med političnimi strankami, ali je to konec ali v začetku prihodnega leta. Ministrska ekipa. Lahko si mislite, da je sprejem take naloge zdaj v vsakem primeru, skoraj vsakem vidiku nehvaležen. Jaz ljudi, ki mi ponujajo, da bi sodelovali z menoj, pa po mojem ne ustrezajo mojim pričakovanjem glede referenc. To je dejstvo, da lahko brez dolgega uvajanja zelo praktično prevzamejo vajeti svojih ministrstv v roke, ne sprejemam. Moram pa imeti določen čas in tudi seveda prostor za pogovor o prioritetah s tistimi, ki so kljub temu, da si od prevzema nekaj mesečne ministerske funkcije ne morejo prizadevati veliko, razen številnih kritik javnosti praviloma. Sem in tja tudi kakšne pohvale, da se dogovorimo, zakaj je to vredno in zakaj so pripravljeni svoj ugled, avtoriteto, profesionalno in strokovno, tvegati za to, da pridejo za recimo pol leta v vlado. In to v vlado, ki je manjšinska, ki bo imela zelo trdo delo, bolj trdo kot kadarkoli v tem mandatu. In sem na dobri poti, da to ekipo kmalo tudi sestavim. Potem pa seveda morata o tem odločiti še organa obeh koalicijskih strank in potem roma moj predlog v državni zbor in na paket vežem zaupnico, tako kot se je bilo to zgodilo, mislim, da leta 2000, ko je predsednik Drnovšek ravno enako, takrat državni zbor ni izglasoval njegove zaupnice. Kristina Hacin, Kanal A. Jaz bi mogoče nadaljevala, kar je že kolegica vprašala, na katerem področju imate mogoče največ težav pri iskanju kandidatov, ki bi bili ustrezni za kandidate za ministre, pa ali vi osebno pričakujete, da bodo poslanci podprli vašo vlado? Kot rečeno, bodi si, da mi verjamete ali ne, vendar bom zelo iskreno rekel. Ravnal sem po svoji vesti in se odločil med različnimi možnostmi za tisto, za katero mislim, da sem dolžan kot predsednik vlade, ki je prisegel, da bo delal za blaginjo te države, odločil za najprimernejšo ta hip. In se ne ukvarjam s tem, kaj bodo o istem vprašanju presodili poslanke in poslanci. In se tudi ne želim. To je njihova naloga. Oni so mi bili zaupali mandat in oni ne odločijo, ali si ta mandat zaslužim do predčasnih volitev tudi naprej, ali pa menijo, da si ga ne in mi ga bodo vzeli. Tako da ne bi ugibal in kot rečeno, jih tudi ne bi posebej pripričeval, da storijo to ali ono. Zelo mi bilo veliko do tega, da storijo to potem, ko osebno premislijo, kaj je najprimerneje za to državo. In če se bodo odločili, da je izglasovanje nezaupnice najbolj primerno, bom to seveda kot demokrat in sicer kot dolgoletni politik sprejel in razumel. To bo pa seveda pomenilo in to boste videli potem razliko med tistim, kar imenujem politična nestabilnost,
čemu smo zdaj priča, in politična kriza, čemu bomo potem priča. Zakaj je ta razlika? Samo še to. Razlika je v pristojnosti vlade v času, ko nima polnega mandata. Takrat se vlada, razen če nima izredne podpore državnega zbora za določene projekte, praktično ne more odzivati ne na domače, ne na mednarodne probleme, ker sme upravljati le tekoče posle. Ali si lahko privoščimo to v tem času? Prosim. Še to, na katerih področjih imate pri iskanju ministrskega kandidata mogoče največ težav, pa še to zanima me še vaš komentar na zadnje javnomnenjske raziskave, rekordno nizka podpora javnosti, manj kot 10%. Če bi bil nekoliko hudomušen, bi rekel, da je teh 8% neinformiranih. Vendar pa ne bi podcenjeval ljudi, ki so izrekli podporo. Vladi sem jim hvaležen za to, da je vsaj kdo pripravljen, če tako misli, reči, da ta vlada vendarle opravlja delo v skladu z možnostmi, znotraj katerih se je znašla. Zato cenim to njihovo podporo. Cenim tudi podporo slehernega, ki me sreča na ulici in mi izreče besede poguma in ambicioznosti vnaprej. Tega sem deležen več kot prej, to bi rad povedal. Vendar se ne zanašam preveč na to, ker se nikoli nisem ne na javnomnenjske ankete, ne da bi jih podceneval, ne na te hipne stike z ljudmi, ki jih je bilo veliko v zadnjem mesecu in prej. Ne kot opravičilo, ampak kot pojasnilo, pa morate vedeti eno stvar. Pred časom je bila oddaja na eni od, mislim, na ameriških televizij, ki je pokazala, da je po drugi svetovni vojni vsem političnim elitam v sodobnem svetu zaupanje v njihovo delo radikalno padlo. Celo predsedniku Obami, ki je užival zelo solidno podporo, je zaupanje padlo pod zgodovinsko mejo. Vse to kaže na to, da so verjetno pričakovanje ne samo naših ljudi, ampak ljudi večine držav, ki jim mi kulturno, gospodarsko, politično pripadamo, previsoka glede na možnosti, na katere lahko politika takih odgovori. Jaz ne bi rekel, da se je ravno kar po drugi svetovni vojni zgodilo, da je žal svet dobil nesposoben politični razred na mednacionalni ravni. Ne. V povprečju je sposoben, aktiven, ambiciozen, toliko kot si drugi. Okoliščine pa, gospe in gospodje, nikoli po veliki depresiji v 30-ih letih niso bile tako surove, kot so danes. Tako nepredvidljive, kot so danes. To si pa le dobro zapomnite, kar vam pravim. Tudi takrat, ko vas bo iz tega mesta nagovarjal drug predsednik vlade. Ne pozabite tega. Jaz vsekakor ne bom, če bom ostal v politiki potem. Bom razumel, da se giblje znotraj zelo, zelo zahtevnih okoliščin. In da bi bilo preveč in preenostavno soditi, da je kriv za vse slabo, kar se dogaja. Sem pa jaz kot predsednik vlade. Bolj kot bi storil kdo drug. V tem mandatu prevzel nase strelovode, ki jih morda kakšen drug ne bi. In nekaj vam bom povedal, kar sem bil napisal. Ko bodo ljudje izbirali novega voditelja, bodo prav gotovo pri njemu iskali kvalitete, kot so sposobnost vodenja, znanje, izkušnje, ampak naj ne spregledajo še dve kvaliteti, ki ne jih ima v teh okoliščinah. In to je strpnost in potrpežljivost. To pomeni, da mora nadpovprečno prevzeti nase kritike javnosti, bolj kot si to zasluži. Kar je do neke mere, kot mi je rekel eden od uglednih Slovencev, tudi slabo. Kajti s tem dela potuho tistim, ki se skrivajo v senci kritik na račun vlade. Pa bi morali sami postoriti kaj za to, da bi se ta država izvlekla iz krize. Ampak jaz sem se odločil, kot sem se odločil. In sem prevzel nase kritike tudi takrat, ko mi jih ne bi bilo potrebno. Vse zato, ker sem zavedal, da če vzdržimo socialno povezanost, morda ohranimo tudi dovolj strpnosti in dovolj spoštovanja v tej družbi, da morda vsaj na dolgi rok, vendarle Slovenci kot žilov narod, izpeljemo potrebne spremembe, čeprav se jih otepamo.
na dolgi rok. No, bodi dovolj za danes, se vračam na sejo vlade. Okay. Se vidimo na naslednji seji in takrat bom brškone že lahko postregel tudi z ekipo ministric in ministrov, ampak če bo zadnje. Okay. Od bivše notranje ministrice o izpodbijanju mnenja državnega nadzornega organa razumete kot pritisk na sodno vejo oblasti, glede na to, da je to vrstnih sporih sodna praksa sodno, drugačna. Da. A državljani to lahko razumemo kot izraz nespoštovanja načel pravne države, pa še zadnje, a bo država dala poroštvo za te šest, oziroma če ne bo, a jaz vas skrbi, da, da vstopa tujega partnera ne bo. Upravičeno to očitate politiki. Odgovoril bom na prvo vprašanje, ker ste mi tako obljubili, da bo. Pa ne zato, ker se bi otepil druga, ampak bi to vzelo čas. To je recimo, če smemo odgovoriti gospe Gobec, eno od vprašanj, ki jih moram razčistiti recimo v tem primeru za kandidatom ali kandidatko za ministra za gospodarstvo, ker je to vprašanje, ki je na dnevnem redu. Ne more biti pripravljen samo na to, da se bo loteval pragmatičnih ukrepov, praktičnih, zato, da se bomo v jeseni soočili morda za upočasnjeno gospodarsko rastjo. Prva stvar, ki ga čaka, je odločitev TEŠ. In vsi vemo, kako občutljiva je ta odločitev. Ok, toliko glede vaših druga vprašanja, da ostajam prijazen, kot sem skušal biti vsta čas. Zdaj pa glede prvega vprašanja. Mislim, da bi bila sprejemljivost njenega ravnanja in tako rečem kot njen sodelavec, bistveno manjša, če ne bi odstopila. Ker pa je ministrica Kresalova odstopila z tega položaja in uporabila pravno sredstvo, ne politični pritisk, zato, da se soočijo eni in drugi argumenti, v tem ne vidim načeloma nič spornega. Hvala. Hvala. Rade volje vam bom odgovoril na to vprašanje, ne da bi vas vprašal, da mi razkrijete vir, ker to je bilo nekaj groznega, ampak od kje bi vam prišlo to na misel, če sva se dogovorila za obisk? Recimo, dva politika, ki ne govorita pol leta, mislite, da bi potem prišla do dogovora, da pa pride na obisk? Mogoče s kom drugim ni govorila. Ne vam povem nekaj odnosu z zvezno kanclerko. Prav gotovo so bili najini odnosi zaostreni pol leta in več. Vse do dogovora v Trakoščanih je Nemčija in njena voditeljica kazala zelo malo razumevanja za slovensko blokado hrvaških pristopnih pogajanj. In v njej nisem imel zaveznice za svoje ravnanje. Večkrat sem jih poskušal pojasniti razloge, vendar je razloge odklonila kot legitimne. Za Trakoščani so se začeli tudi med nama, pa tudi med Slovenijo in Nemčijo, odnosi znova izboljševati. Ko pa je bil dosežen dogovor med Hrvaško in Slovenijo, glede arbitražnega sporazuma, je Slovenija v nemških očeh dobila visok ugled. In rad bi vam odkrito povedal, kot sem na začetku rekel, da so najini odnosi trpeli zaradi moje odločitve v blokadi. Da so se potem, ko je Slovenija povlekla to potezo in kot veste je bila to moja pobuda, sva s kanclerko Merklovo vse do danes zelo dobro sodelovala. Nimava odvečnih besed, imava pa vse tiste, ki so potrebne za dobre bilateralne odnose in za skupno nastopanje glede vprašanj, ki zadevajo eurocono in prihodnost Evropske unije. Rad bi vam tudi povedal, da se o mnogih stvareh, bodi si, kot se tema reče, step aside, na sestankih pogovoriva kratko, a učinkovito in da se najina kabineta o tem dobro pogovarjata. In ne jemljite obiska kot samoumevnega. Kanclerki Merklovi ne bi bilo potrebno priti. Vendar je sprejela moje povabilo, ker sem ji dejal, da velja spregovoriti nekaj besed o dvostranskem sodelovanju, zlasti zato, ker si Slovenija želi,
da bi, ne samo kar se tiče monetarne unije, ampak tudi sicer ostala na tistem vlaku razvojne hitrosti Evropske unije, na katerem je Nemčija z Francijo kot glavno partnerko. In drugič, ker se mi zdi, da lahko Slovenija pomaga razumeti Nemčiji nekatere procese, ki tečejo na Zahodnem Balkanu, kar je nemška kanclerka poskušala ugotoviti tudi sama z obiskoma na Hrvaškem in v Srbiji. Tako da vam bi rad rekel, da so odnosi med Slovenijo in Nemčijo politično odlični odnosi, na naša vprašanja so urejena in jih poskušamo zdaj nadgraditi. Če bi bilo tako, kot ste postavili z vprašanjem, prav gotovo ne bi bila v pripravi deklaracija o vsestranski poglobitvi odnosov. To bo, koliko razumem, dosedanjo nemško preteklost po vojni, prva taka deklaracija, ki jo bodo v tem smislu sicer ne podpisali, ampak sprejeli ob obisku nemške kanclerke ali kanclerja v kakšni drugi državi. Tako da, se tega obiska veselim, bo vsebinski in želim ugotoviti, kaj Nemčija kot gonilna sila eurocone in Evropske unije pričakuje od Slovenije za to, da bomo ostali zvesti in trdni partneri in kaj lahko Slovenija ponudi glede teh konceptualnih vprašanj, s katerimi se najbolj Nemčija ukvarja, ker imamo nekatere zamisli. Ne gre samo za to, da bi mi poslušali zamisli nemške strani, ampak nemško stran zanima tudi nekaj zamisli z naše strani in pogovarjali se bomo gotovo o razmerah v Zahodnem Balkanu. Ker je Slovenija s procesom Brdo, mislim, da bo to tudi omenjeno v deklaraciji, storila zelo veliko za to, da je zdaj kljub nekaterim znakom zaostrene varnostne situacije mir in stabilnost. Hvala. Hvala, predsednik, hvala tudi vam.